Ja, zame je pomembno, da sem postal župan na poseben način, da sem stajniški župan in ko sem prišel na občino, je tu bilo res kaos, smetišče, tako da smo se najprej morali s tem ukvarjati. Sedaj smo pa stvari zastavili, mi smo najprej morali poplačati za 21 milijonov dolgov. Država nam je vsako leto, recimo lani, vzela 30 milijonov evrov. In zdaj to pri proračunu, okrog realizacije, okrog 90 milijonov je to ogromno denarja. In zdaj velik uspeh je ta, da nismo nič v mestu rezali, da smo se notranje tako organizirali, da nove prihodke ustvarili, da je Maribor nekako ostal na ravni, na katero se je navadil v zadnjih 20-30 letih. Sedaj istočasno smo pa iskali pot v prihodnost, to, kar sprašujete, ne, in za nas je ključno počutje ljudi v mestu. In za počutje so pomembne ulice in ceste. Tako da tu smo trikrat več denarja kot v prejšnjem mandatu investirali, ta denar bomo podvojili, torej če smo zdaj oziroma potrojili še naprej, cirka 3 milijone evrov bomo letno investirali, želimo preplastiti vse najslabše ceste. Mi imamo od številke nič do 9, nič je najboljša, 9 najslabša, torej vse med 5 in 9 bomo preplastili. Tako da tistih mariborskih cest, ki jih vsi poznamo, več ne bo čez 4 leta. To se mi zdi zelo pomembno. S tem pa je tudi vsa komunalna infrastruktura, ki je pod cestami. Ne, mi imamo zdaj realen načrt in realen denar, da bomo vso kanalizacijo v mestu do konca zgradili. To so potem tudi preplastitve. Potem naslednja stvar je nov denar, ki mora priti v mesto. Invest in Maribor. Ne, mi smo tistih 100 milijonov evrov, ki jih mesto ni dobilo v zadnjih 4 letih, kompenzirali z investicijami v višini 100 milijonov evrov v mesto. Torej nova delovna mesta. Ne. Nekateri se radi hecajo pa sprašujejo, kaj imamo od Kitajcev. Imamo 300 delovnih mest. Imamo torej 300 družin, ki so zaposlene z tem kapitalom, ki je prišel v mesto. Ne. In to ni na odmet. Zdaj, zakaj je pomembno, da se ukvarjamo z delovnimi mesti? Zato, ker ko sem postal župan, je bil minus 17 tisoč delovnih mest. Nam je uspelo ta trend zaustaviti in obrniti navzgor. 5100 novih delovnih mest, 3100 manj nezaposlenih Mariborčanov. In potem, seveda, ko govorimo o prihodnosti, je ključno, na kak način bomo to prihodnost delali. Mi imamo koncept recycling, torej koncept krožnega gospodarstva, ki je evropska politika. Smo prvi v Sloveniji, ki to politiko, ne samo, da smo jo na papirnati ravni, na ravni strategije sprejeli, ampak jo uresničujemo. Prvi rezultat, najsodobnejša sortirnica za sortiranje odpadkov v Evropi. Na osnovi tega bomo lahko zmanjšali položnice, ki so v Mariboru relativno med najnižjimi v Sloveniji, tudi v prihodnje. Torej, trend zmanjševanja bomo lahko nadaljevali. In sestavni del tega krožnega gospodarstva so tudi investicije v javni avtobusni mestni promet. Imamo sedaj, ko sem postal župan, smo imeli najstarejše avtobuse v Sloveniji, zdaj imamo najmlajše avtobuse v Sloveniji. Ker na ta način prišparamo, ker imamo manj vzdrževanja, ker ne bomo več kupovali toliko, ne bo potrebe po novih avtobusih, ker se je število potnikov povečalo za 7%, bomo lahko določeni skupini, in ta skupina so upokojenci, zagotovili brezplačne vožnje v mesto. Razen tega pa začenjamo z največjim investicijskim ciklusom na Pohorju, naprimer 25 milijonske investicije, drugo leto to pomeni, Če je letos že nov sistem zasneževanja na Fiski oziroma v dol do arene, bo drugo leto že stala nova mestna postaja Pohorske vzpenjače, ki bo zelo pomembna pri izenačitvi zimskega in letnega turizma. Namreč to je naš cilj v 4 letih. V 4 letih bo letni turizem enako pomemben kot zimski turizem, na delovanju pa bo letni dobival še na veljavi. V samem mestu, v mestnem jedru imamo pripravljenih 40 milijonov evrov, pretežno evropskega denarja in lastnih virov za obnovo pristana, vojašniškega trga, sodnim stolpom in vinogradniškim muzejem,
prenova glavnega trga s Koroško cesto, sledi potem prenova trga Svobode in ostalih projektov, ki so povezani z projekti z evropskimi projekti, naprimer skate park. Ne glede na to, da še nimamo odobritve, imamo samo rezervacijo tega denarja, začnemo graditi prihodnji teden, ko podpišemo pogodbo,